Fuj, kot da bi pil scanje. Ne bom tega. Živijo barabe. In tokrat si upam reči, da je to zadnji video v letu 2023. Hvala vsem za podporo. Hvala vsem, da ste me zopet ponovno tole usrano leto, polno enih usranih stvari, žalostnih stvari, da ste me spremljali in zdržali z mano do konca. Mislim, da je rdeča nit tega videa več kot očitna, o čem bom danes govoril, kajti ta embalaža enostavno buta v vaše obraze. Govoril bom o senzaciji oziroma o hidracijski pijači Prime. Pa tisti, ki živite na drevesih, v jamah, pod skalami in kamni, mogel sem ga pogotniti. Naj vam povem, kaj to je. Gre za zahodnjaško sranje, hidracijsko in energijsko pijačo Prime. Ustanovitelja oziroma prodaja se prek dveh YouTube gigantov, to sta Logan Paul in KSI. A ni KSI Britanc ali Anglež? On je tudi Američan. Ne vem, ne spremljam, ker mi imajo tak content za otroke. In danes, oziroma včeraj sem zapravil skizofreničnih 15 €, da sem si privoščil teh 5 pijač, da jih lahko probam. Sem v nizkem štartu, da spljuvam to zadevo, ampak mogoče mi bo všeč. Jaz bom iskreno povedal, če mi je všeč ali ne. Nobeno pijačo ne bom spil do konca, tako da če bi kdo rad imel slino od Vauxa na tem območju, ko se temu reče, grla od plastenke, ti jih šenkam zastojim. Tako da piši mi na Instagramu in ti jih pošljem. Jaz jih spil, po moje ne bom do konca, ker ne vem, odvedno nisem maral energijskih pijač. Čeprav to niso energijske pijače, to so hidracijske pijače. Energijske pijače, če se ne motim, kar se tiče Prime znamke, so v Sloveniji prepovedane, ker imajo 6-krat več kofeina, kot ima navadna Coca-Cola. Bizarno. To po moje to te trese. To, da jaz spijem pijačo, ki ima toliko kofeina, že tako se tresem, ker imam tik. Jaz bi enostavno bil hodeči vibrator. Punce, usete se na moj obraz. To je prišlo, mislim, da šele letos na slovenski trg. Do takrat si lahko kupoval pred nekih privatnikov v Sloveniji, kjer je bila cena ene plastenke, ne six-pack, ene plastenke, tudi do 15 €. 15 € za pol litra zahodnjaškega govna. In tukaj bi se samo nekaj vprašal. Ok, razumem ljudi, ki imajo svojo službo, imajo svoj denar in so dali 15 € za plastenko pijače Prime. Ne razumem staršev, ki so svojim otrokom kupili plastenko za 15 €. Zopet bomo šli nazaj v čas, da sem jaz svojemu foteru pri 14 letih rekel, tata, jaz bi pa imel pijačo za 15 €. Mislim, da bi to pijačo spil skozi uho, zbruhal skozi oko in sam sebe bi prijavil na socialno, kako sem si upal vprašati fotera, da mi kupi pijačo za 15 €. Starši, svaka čast, da ste svojemu otroku kupili to in odšteli 15 € in več. Ampak to je ta permisivna vzgoja. Dej mu, kupi, sam naj da mir. Suzana, kupi mu, dere se, vsi imajo v srednji šoli to, on nima. Kupi mu, naj da mir. In ta permisivna vzgoja naše otroke spreminja v navadne mehkušce. Vedno rečejo, ja, se boš videl, ko boš imel froca. Ampak si upam reči, da za 15 €, da mu kupim pijačo, ne. Raje dobi poriti, pa naj me zaprejo. Že 3 € je preveč. Jaz se spomnim, ko sem bil froc. To so bila 90. in ko je začel Red Bull prihajati v Slovenijo in smo začeli opazovati kombije in kaj sta ta dva bika, že logo je bil tak strašen, ne. In vedno smo imeli enega, ki je vedel vse, ne. In v mali šoli, ne bom pozabil, ker smo zelo dober spomin, smo imeli enega takega, ki je vedel, to je pijača za odrasle, jaz to pijem z očetom. In meni je foter rekel, Jan, da ne bi to pil, to je pač pijača, ki ima to pa to in nimaš kaj ti tega piti, ker si otrok. In nisem tega pil. Vesel sem, da ga nisem pil. Danes 14-letnik, da zdravo funkcionira in preživi dan, mora spiti 2 Monsterja in 3 Red Bulle. 14-15-letnik, ki bi mogel pokati od energije, rabi Red Bull, da funkcionira, oziroma Monster. In to je problem. Energijske pijače so problem, sploh pri mladih. Tako da jaz sem po moje v življenju spil 10 Red Bullov. Dajte mi nagrado, vlada, ministrstvo za zdravje. Nič, gremo probat. Dovolj bluzanja, začnemo z Ice Pop. We're confident you'll love it as much as we do. Humbly the Prime Team. Vsebuje 250 mg BCA za mišice, 10,5% kokosove vode, B-vitamin, antioksidante in 100 mg elektrolitov. Pa probajmo. Ice Pop. Kurba, to pa diši. Vonj je v redu.
kot da bi pil antifriz. Kurba je to sladko. Porka madona. Kot da sem pomočil jezik v sladkorno peno. Shit. No, tak okus si predstavljam, da ima Megan Fox. Shit. Zelo presladko. Okus je v redu, zelo presladko. Ne vem, če bi lahko to spil do konca. Tako da Ice Pop okus, če odmislim pretirano sladkost, dajmo reči 8. Ampak ker ima preveč sladka, je overall ocena 3. Gremo dalje. Tukaj je bela. Ta bela mi je všeč embalaža. Metamoon. Kako se temu reče? Skrivnostno ime. Metamoon. To ima na neko limono, ma? Kje piše okus? Ne. To pride za tabo okus. Zdaj moram imeti malo pauze vmes. Kaj za vraga je to za en okus? Kaj je to? Kaktus. Stari, če je bil Ice Pop, kot da bi pil antifriz, to pa je res antifriz. To umolil not v BMW-ja, da mi spuca šajbe, zdaj ko je vse umazano. Kaj je to za, kje piše okus? Pizda vam čorava, ko je to sladko, stari. Ampak to ima ta umetna sladila, ne. Mislim, da cukra nima, ampak ta umetna sladila so. Jaz to zdaj ne bom govoril, kaj je zdravo, kaj ni zdravo. Jaz sem zadnji človek na svetu, ki lahko moraliziram, kaj je zdravo in kaj ne. Zato, ker obožujem hrano, obožujem junk food, sovražim diete, upam, da ne bom nikoli v življenju na točki, ker bom mogel jesti dietno hrano zaradi zdravja, ampak ne maram diete rad jem vse in verjamem v filozofijo, da dokler se gibaš, lahko ješ vse. Zato jaz to vam ne bom bluzil. Ne tega piti, to je strup! Ni dodatnih barvil in ni dodatnih sladil oziroma flavorings. Z okusom sadja. Z okusom sadja. Ampak ne prepoznam, katero sadje. Von mi ima polimeti. Ko pa okusiš, okus ima po vagini, ki se ni umila že en teden. Gremo dalje. Rdeča. Tropical Punch. Tropski udarec. Dragi božji ljudje, moji lepi, kako lahko spijete vseh 500 ml v roku 20-10 minut ali prej? Ko ti kar usta skupaj vleče, bože dragi. Tropical Punch. Dober von. Nisem ocenil. Metamoon od 1 do 10, 2. Dober von. Ne voham nobenih tropskih sadežev. Evo, sem že rignil, pa sem spil 2 žljuka. Ne vem, kaj voham? Lubenico, mango. Vaniljo čutim. Kako je vse to sladko, pa kaj si ti nor. Žljuk, to Primorci govorimo. 6 požirkov. Dejansko, kot da bi pil iz mola, ne antifrize, pizda. Okus je v redu, ampak preveč sladkosti. Kaj pa vem, koliko bi dal temu oceno? Tropski udarec, dobil boš udarec. 3,5. Gremo na zeleno. Ta je limona lime. ASMR. To pa smrdi. To pa ima tako von, veš, ko si na neki fešti v diskoteki in greš na WC, ki je poscan in ono scanje je že 6 ur tam zalepljeno, posušeno, no tako von ima. Ja. In zdaj moram to piti. Fuj, kot da bi pil scanje. Ne bom tega. Ampak kako vem jaz, kakšno ima okus scanje? Fuj, kot da bi pil nek urin in dejansko, ko povohaš, kot da priješ v WC, Tivoli, Portorož, vsi Primorci, pa tudi vsi, ki ste hodili v to diskoteko. Ko si šel ob 2 zjutraj na WC, tam je bil skupek vsega urina Slovenije. In točno tak von ima. Prav, bil sem v tem WC-ju v Tivoliju, ker vohaš tisti urin vse posod, na stropu, na ploščicah, na umivalnikih, vse posod. Ocena -30. In še zadnji okus, to je, kaj že, raspberry, z okusom modre maline. Točno, malina, raspberry, modra malina. Moraš to kaj pretresti? Probajmo. V redu von. Mogoče ne bo pa ta dober. Jaz ful dam na von. Jaz vsako hrano, ko jem, prej povoham. In če dobro diši, vem, da bo dobro.
Ok, dejansko se čuti malino, ampak to je presladko. Ok, ta je še najboljši od vseh, mogoče bi tega lahko spil, ostalo je pa sranje. Imam feeling, da je zelo nasitna oziroma težka pijača. Tako da, dragi moj Prime, jebo vas ja v usta, ne. Da si predstavljam, da bi to recimo spil ob hamburgerju ali pa to ni šans. Med treningom pa jaz mislim, da manj kot imaš nekih substanc, boljše je. Drek od Dreka, jaz upam, da ste se nasmejali, če ne drugo. Hvala za ogled in zdaj grem se usrat kot vidra. Čau!